N1 podcast s Suzano Lovec. Akademik profesor dr. Slavko Splihal je eden najbolj znanih komunikologov v svetovnem merilu in je pravkar napisal knjigo o spremembah javnosti, razvoju umetne inteligence in družbenih omrežij, ki bo izšla pri ugledni založbi Anthem Press. Predlani je dobil mednarodno nagrado Karola Jakuboviča, ki jo podeljujejo za pomembne prispevke k raziskovanju demokracije, človekovih pravic in medijev. Govorila bova o prihodnosti slovenskega novinarstva, ki se spet in še vedno sooča z zaostrenimi razmerami, pa o pomenu novinarstva za demokracijo, o tektonskih premikih na polju medijev, družbenih omrežij, tehnoloških gigantov in pa seveda o umetni inteligenci, ki spreminja komuniciranje, kot ga poznamo. Dobrodošli, profesor Splihal. Dober dan. Začela bova v slovenskem novinarstvu in se ob koncu vrnila nanj. Na časopisu Večer so ponovno napovedana odpuščanja dodatnih 7 novinarjev. Tatjana Pirc, ugledna novinarka Radia Slovenija in predsednica častnega razsodišča Društva novinarjev, je v torek zapisala: "To je tragedija za slovensko novinarstvo. Ob taki novici bi se morala zatresti slovenska zemlja, ob taki novici bi se morala prebuditi in dvigniti množica, ki se še zaveda, da brez profesionalnih novinarjev ni novinarstva in brez kakovostnega novinarstva ni demokracije." Nekdanja predsednica novinarskega društva Petra Lisjak Tušek, sicer z Večera, je ocenila, da je to zadnji alarm za medije, novinarstvo in demokracijo. Kakšno je vaše sporočilo javnosti? Kako vi ocenjujete to dogajanje? Na žalost je treba ugotoviti, da to ni nič novega in to ni nekaj, česar ne bi mogli, pravzaprav moram reči, bi morali pričakovati. Ta proces odpuščanja novinarjev, ukinjanja časopisov se je v najbolj razvitem delu sveta, zlasti v Združenih državah Amerike, začel že, jaz mislim, da pred 2 desetletjema in se intenzivira. Nažalost, saj kolikor je meni znano, statistike niso znane, ni statistik za Evropo oziroma Evropsko unijo, so pa zelo podrobne statistike o novinarstvu in časopisih v Združenih državah Amerike in te spremembe so res alarmantne. Če se ob tem spomnimo, da so recimo v sredini 19. stoletja večina avtorjev, ki se je ukvarjala s problemi demokracije, ugotavljala, da so mediji oziroma takrat tisk in novinarstvo temelj demokracije, da imajo bistveno funkcijo za demokracijo. In če ugotavljamo, da je zdaj novinarstvo in tisk, da so v krizi, bi se morali spraševati, kakšne posledice ima to za demokracijo. Torej, predvsem to ni samo problem novinarske profesije, ni problem zaposlitve relativno velikega števila ljudi v teh medijih, ampak je to izjemno pereč problem svetovne demokracije in nekatere raziskave, ki jih poznam, so se s tem podrobno ukvarjale, pa niti ni treba, da bi se s tem podrobno ukvarjali. Jaz mislim, da je dovolj, če pogledamo, kaj se v Združenih državah, kjer je ta proces zapiranja časopisov, zmanjševanja števila novinarjev najbolj očiten. Če pogledamo, kaj se dogaja z ameriško demokracijo, najmanj kar lahko ugotovimo, da obstaja zelo visoka korelacija med tem po eni strani procesom zmanjševanja vloge novinarja in po drugi strani deviantnimi pojavi v demokraciji. In kot sem rekel, to ni nekaj, kar bi lahko bilo v Sloveniji nepričakovano. Ne, jaz mislim, da nažalost lahko pričakujemo teh problemov, kot jih čutite novinarji, v prihodnosti samo še več. Pri Večeru gre za rezanje relevantnega medija s kakovostnim novinarstvom pri živem telesu in razgalja se poleg vsega drugega, vseh procesov, v katerim še prideva. Tudi problematičnost medijskih lastnikov v Sloveniji, ki delajo, lahko rečem, z novinarstvom kot svinja z mehom, ampak s tem, da svinja z mehom pomeni malomarno, tle pa gre še za kaj drugega kot malomarno. O aktualnem dogajanju v Sloveniji še to mogoče vlada je spisala in sprejela medijski zakon, ki ga stroka močno kritizira.
med vsemi drugimi kritikami je tudi ta, da ne rešuje novinarstva. Ali vlada po vašem mnenju ne naredi dovolj na tem področju? Ste kritični? Problema ni mogoče reševati z zakoni. Zakoni so lahko v podporo nekim dolgoročnejšim procesom v družbi, ki jih lahko država konec koncev tudi inicira, ampak jaz mislim, da bi tu iniciativo morali pokazati predvsem, nažalost, v tej situaciji novinarji. Problem je izjemno kompleksen in bistvo tega problema jaz vidim v tem, da so mediji izgubili položaj, ki naj bi ga normativno v demokraciji imeli. In tega položaja, ki je v veliki meri seveda ekonomsko določen, ni mogoče spremeniti z zakonom. Mogoče ga je, seveda so lahko zakoni primerno orodje, recimo, kar na nek način hoče tudi ta predlog zakona, kot razumem, napraviti, da bi stimulirali določeno smer razvoja z finančnimi spodbudami. Ampak te spodbude, kot jih zakon predvideva, so popolnoma nezadostne. Če bi hoteli ohranjati novinarstvo v tej izvorno razumljeni demokratični vlogi, bi morali napraviti bistveno več. Jaz osebno zagovarjam seveda novinarstvo kot javno službo. Torej ne novinarstvo, ki je odvisno od kapitalskih vložkov korporacij, ampak novinarstvo, ki ga mora družba tako rekoč vzdrževati, podobno kot druge enako pomembne institucije na področju izobraževanja ali pa ne nazadnje, če hočete, na področju zdravstva. Torej to, da je velika večina medijev in novinarstva prepuščena zasebnemu kapitalu, je dolgoročno pripeljalo tja, kjer se danes nahajamo. Ne samo v Sloveniji, kot sem rekel, to je pač trend, ki ga lahko spremljamo povsod na svetu, in kapital se po vseh državah, tudi začelo se je seveda v Združenih državah Amerike najprej, ampak tudi v Evropi se kapital zelo agresivno obnaša proti javni RTV. Ves čas poskuša zmanjševati tržni delež javnih RTV postaj in to učinkovito počne. Videli ste, kaj se zdaj dogaja recimo v Avstriji, kjer hoče preprosto ukiniti javno RTV z najrazličnejšimi iztrti izvitimi razlogi, češ, da so pristranske in tako naprej. Skratka, tega procesa ni mogoče zaustaviti s sprejetjem nekega zakona. V času Janševe vlade leta 2020, pa tudi kasneje, ste profesor Splihal javno se izpostavili, opozarjali na avtoritarne posege ali poskuse posegov v slovenske medije. V tem premislekih o prihodnosti javnih medijev v tej knjigi ste vi med drugim zapisali, da so mediji lahko čuvaji demokracije le, če predstavljajo civilno-družbeni nadzor nad nosilci politične moči, to pa po drugi strani in na videz paradoksalno zahteva prav od države, da sredstvi, ki jih ima na voljo, zagotovi pravni in materialni okvir za avtonomno delovanje medijev in novinarjev. To je to, kar ste zdaj govorili. In nadaljujete, javna RTV za to lakmusov papir demokracije, ste zapisali tukaj. Kako ocenjujete situacijo glede RTV-ja zdaj? Jaz ne poznam notranjih razmer. Bi rekel tako, kolikor vidimo zunaj, niso tako hektične, kot so bile pred nekaj leti. Če pa gledam, ne vem, če primerjam celotno obdobje, ki ga je RTV preživljala ali predstavljala, se mi zdi, da niso v najboljši situaciji in da to tudi ni samo vprašanje povečevanja RTV prispevka, ampak je to problem nekega širšega družbenega premisleka o tem, na kakšen način je mogoče zagotoviti vlogo medijev, kakršno bi morali imeti za to,
da bi skrbeli, da bi skrbeli, da demokracija ne bo zatonila, kar se ji dogaja. Torej, tudi recimo v moji knjigi jaz vidim ključen sodoben problem tudi v raziskovanju medijev v tem, da se medije obravnava neodvisno od zelo kompleksnih okoliščin, v katerih mediji živijo, in da se pozablja na to, zakaj so mediji sploh nastali. In da torej, če gledam Slovenijo danes, cela vrsta problemov, ki jih v Sloveniji imamo, bi bila rešljiva, lažje rešljiva, če bi imelo novinarstvo vlogo, kakršno naj bi imelo po pričakovanjih, kot so se uveljavljale recimo v obdobju razsvetljenstva. Se pravi, na kakšen način je mogoče zagotoviti to kritično vlogo novinarstva v odnosu do oblasti, zlasti do politične, ampak tudi do ekonomske oblasti, je ključen problem, ki ga neka zakonodaja seveda, ki obravnava medije ločeno od odnosa do oblasti, ne more reševati. In torej nedelovanje medijev je tesno, kot sem prej dejal, že tesno povezano z nedelovanjem demokracije. V demokraciji je cela vrsta problemov, ki v sistemu, kakršnega imamo zdaj, niso rešljivi. Cel model demokracije, kot se ga poskuša normativno uveljaviti, preprosto ne more zaživeti, ker okoliščine niso take, da bi lahko zaživel, in to je tudi problem novinarstva. Da v takih okoliščinih lahko, recimo z nekim zakonom naredimo neke lepotne pripravke, bistveno pa situacija ni mogoče spremeniti. Na kakšen način je mogoče doseči neke bolj radikalne spremembe, je pa hudo težavno, torej težko odgovorljivo vprašanje, denimo, če gledamo na razvoj demokracije iz perspektive, kot so o demokraciji razmišljali avtorji v obdobju razsvetljenstva in kasneje, bi morali najprej nedvomno ugotoviti, da so ključen problem demokracije politične stranke. Kako rešiti ta problem? Če gledate premišljevanja, na kakšen način naj bi demokracija funkcionirala, kako so avtorji tistega obdobja, politični filozofi, razmišljali, tam seveda ne samo, da ni bilo mesta za politične stranke, ampak so celo opozarjali, da politične stranke lahko pomenijo največji problem, ker tako rekoč po definiciji fragmentirajo politični prostor. S strankami ni mogoče dosegati konsenza v družbi. Lahko se dosega dogovor med strankami, ampak dogovor med strankami je dogovor med različnimi partikularnimi interesi. Ni pa to doseganje ali pa oblikovanje neke skupne volje, ki je mogoče doseči samo brez takega umestnika, kot so politične stranke. Kako, če pogledate, najbolj ekstremen primer te deviantne vloge političnih strank so dvostrankarski sistemi. In spet seveda Amerika je najbolj očiten primer, kako velik je ta problem. Kako je mogoče politični sistem spremeniti, če je v celoti v rokah političnih strank. Na to jaz ne znam odgovoriti, oziroma raj ne bi odgovoril. Ampak to je ključen problem. To je prav gotovo ključen problem. K umetni inteligenci greva zdaj malo presekava ta lok pogovora. Vse nas, ob vseh teh slovenskih specifikah, o katerih sva prej govorila, nas seveda vse medije, vse državljanke in državljane zadeva tudi vse to svetovno dogajanje na področju medijev in komuniciranja, nekaj ste že omenili. Torej, umetna inteligenca, razmah tehnoloških velikanov, spremembe zaradi družbenih omrežij. Kako tektonski so vsi ti premiki, ki jih gledamo v zadnjih letih, desetletjih, kako se spreminja komuniciranje zaradi njih in kakšen je to čas za komunikologa, ki živi in dela v tem času?
Čas je izjemno vznemirljiv in zanimiv. Posledice, jaz mislim, da so izjemno pomembne in kompleksne. Ten način komuniciranja se zelo spreminja. Bistvena težava, ki jaz s tem vidim, je v tem, da te spremembe se sistematično, ne naključno, sistematično dogajajo in je v njih mogoče prepoznati kapitalski interes. In to je, torej, če gledam z vidika komuniciranja, ta interes povečuje manipulabilnost človeškega komuniciranja, kar seveda je dolgoročno slab obet. V izhodišču jaz mislim, da je umetna inteligenca lahko, torej da je najpomembnejša tehnologija od pisave naprej. Izum pisave še vedno se mi zdi, da je najpomembnejši človeški izum. Od takrat naprej pa morda je umetna inteligenca, generativna, zlasti umetna inteligenca, drugi najpomembnejši izum. In v zvezi s pisavo so takrat nekateri avtorji, Platon med njimi, opozarjali, da zna imeti uporaba ali pa recimo množična uporaba pisave negativne posledice. Platon je opozarjal na to, da s tem, da si nekaj zapisujemo, pravzaprav povzročamo, da naš spomin slabi, kar naj bi torej možganske aktivnosti slabilo. In nekaj seveda je res na tem. In pri umetni inteligenci je podobno, ampak je zadeva veliko bolj zaostrena. Cela vrsta operacij, ki jih ljudje počnemo, se izvaja hitreje in učinkoviteje s pomočjo umetne inteligence, oziroma to lahko sama umetna inteligenca počne. Kratkoročno gledano se s tem človeška učinkovitost izjemno povečuje. Dolgoročno gledano pa to pomeni nevarnost za to, ali je sploh človek v teh procesih potreben. Torej, cela vrsta teh problemov, ki jih umetna inteligenca rešuje, je rešljiva potem tudi brez ljudi. Recimo problem, ki so ga računalniki reševali na področju šaha, se mi zdi ilustrativen. Če se najprej ukvarjali z vprašanjem, kako bi lahko ta programski šah razvili dostopno, ko bi računalniki premagovali človeka, ko so postali ti programi tako učinkoviti, da človek sploh ni mogel več računalnika v šahu premagati, so se začeli ukvarjati s tem, kako računalniki lahko tekmujejo med seboj, brez ljudi. Torej, če pa gre razvoj umetne inteligence v to smer, potem pa je to za človeštvo katastrofa. Umetna inteligenca bo vplivala na to, kako delamo, kako se učimo, kako poslujemo, kako dostopamo do zdravstva in verjetno najpomembnejše, kako komuniciramo eden z drugim. Pišete v svoji novi knjigi The Geek Public, ki bo šla letos pri Anten Press, kot sem rekla. Umetna inteligenca nosi v sebi skratka istočasno to, kar ste rekli, potencial in pasti. Kako pa prihod in napredek njen spreminja javnost? Vi pišete, uporabljate ta koncept The Geek Public, s tem mislite, je to fragmentirano transakcijsko prekarno ravo sodobne javnosti, ki v bistvu, če malo posplošim, ne omogoča prave javne razprave. Ne? Ja, fragmentacija je gotovo ključen problem. Torej, če je javno komuniciranje organizirano na način, kot je organizirano sedaj, kar pomeni, da na spletu v veliki meri komuniciranje usmerjajo priporočilni algoritmi, da s pomočjo umetne inteligence gre zdaj razvoj celo v smeri
da bi bilo mogoče napovedovati namene ljudi, se pravi ne samo to, kar zdaj počno algoritmi, da napovedujejo pozornost, se pravi usmerjajo posameznika na določene vsebine, za katere je mogoče ugotoviti vnaprej, da bojo pritegnile večjo pozornost. Naslednji korak zdaj v tem, da je mogoče iz človekovega vedenja napovedovati njegove namene, kakršne bo imel v prihodnosti, kar pomeni, da je to, torej na ta način postane človek popolnoma manipulabilen. Zdaj, delovanje teh algoritmov ni namenjeno spodbujanju komuniciranja med ljudmi, ampak spodbujanju povpraševanja po določenih vsebinah, kdorkoli te vsebine pač generira. In umetna inteligenca je vedno bolj sposobna generirati vedno več vsebin, ki bodo ustrezale kriterijem, pod katerimi neka vsebina postane atraktivna za posameznega uporabnika. In torej na ta način seveda je v bistvu blokirana vsaka možnost, da bi se ljudje naprej pogovarjali med seboj kot ljudje. Pogovarjamo se lahko pod nadzorom vsebin, ki jih ponujajo recimo državna omrežja, medtem ko ta ključna vloga, ki naj bi imeli javno komuniciranje, tako rekoč izumira. Izvorna ideja javnega komuniciranja je bila, da se ljudje med seboj pogovarjamo o problemih, o zadevah, odločitvah, ki imajo direktne ali pa indirektne pomembne posledice za družbo. Ne za nas osebno, ampak za družbo. In posebej pomembno je, to je temelj obstoja javnosti, da se pogovarjamo o zadevah, za katere sami neposredno ne vemo in jih morajo, in to je zdaj to ključno vprašanje, kdo je tisti, ki lahko te pomembne zadeve, ki so dolgoročno za družbo pomembne, identificira in jih ljudem predstavi kot probleme, o katerih bi bilo treba, o katerih je treba v družbi razpravljati, zaradi tega, ker je o njih si treba prizadevati neke vrste konsens, družbeni, ne strankarski, družbeni konsens, ker je to edini trden temelj razvoja družbe. To je zelo kompleksen problem in tu je, torej v tem kompleksu je odločilna vloga novinarjev. Ne, da imamo zdaj algoritme, ki so na določen način postrežejo vsebino vsakomur a la carte, in se ta osnovna ideja, da se moramo pogovarjati o stvarih, ki so za vse nas, ne za posameznike, ampak ki so za vse nas pomembne zaradi tega, ker določajo, na kakšen način bomo živeli v prihodnosti, o teh vsebinah se preprosto ne pogovarjamo več. Velike platforme oziroma tehnološki velikani, digitalni giganti, kakorkoli jih že imenujemo, so postali pač izjemno pomembni za ves svet in za vsakega posameznika. Na kaj vse vplivajo, kar zadeva javnost, medije, demokracijo? Zdaj, ti algoritmi, ki ste jih omenili, in ki krojijo usode medijev in tega, kar vidimo in česar ne vidimo, kar vemo in kar ne vemo, so skrivnostni in so v zasebni lasti. Vi veliko opozarjate na to, da je to zelo problematično in vidite rešitev kot pravite, kot pišete v knjigi, digitalni pismenosti in hkrati večji odgovornosti digitalnih platform. Nujno se vam zdi, da bi bili ti algoritmi transparentni, ne? Ja, to jaz mislim, da bi na ta način bi en pomemben del problema lahko začeli reševati. Ravno zadnjič ko sem pisal knjigo, sem šel preverjati pogodbe, ki jih posamezniki sprejemamo, ko začnemo uporabljati kakšno aplikacijo ali pa ko vstopamo v kakšno državno omrežje.
Če se ne motim, mislim, da sem ugotovil, da s tem, ko začnete uporabljati Facebook, sprejmete pravila, ki obsegajo približno 20.000 besed. 20.000 besed, ki jih seveda nikoli nihče od uporabnikov ne prebere. Kakšne vse pogoje s tem sprejmemo, ne vemo. Ta ideja oziroma zahteva, da bi morala biti vsebina algoritmov, teh priporočilnih algoritmov uporabnikom dostopna, pomeni, da bi jaz kadarkoli imel priložnost, da pogledam, kaj odločilno vpliva na to, katere vsebine so mi ponudene. To je prvi korak. Ali so to take banalne reči, kot so starost ali mojih preteklih 10 ogledov ali mojih 10 prijateljev in tako naprej. Prvi korak, drugi korak, in to umetna inteligenca zlahka že omogoča, bi bil v tem, da bi morali imeti uporabniki možnost, da spremenijo algoritem in iz njega izločijo nekatere elemente, s katerimi se osebno ne strinjam. Recimo, če jaz osebno nočem, da mi algoritem priporoča stvari zaradi moje starosti, bi pač tega ne počel več. Naslednji korak, ki je pa ključen, dolgoročen, pa je po mojem prepričanju v tem, da bi morali si prizadevati, in to seveda si ni mogoče zamisliti, da bi katerakoli zasebna korporacija tak razvoj spodbujala. Treba si prizadevati za razvoj algoritmov, ki bojo za dogodke, za dogajanja, za odločitve, torej za vse tisto, o čemer je mogoče v medijih kjerkoli na svetu najti informacije, določali vrednost za javnost, kot jaz temu pravim. Se pravi, ko nam mediji ponujajo nek dogodek, bi morali ljudje imeti možnost ugotoviti, kako pomembno ta dogodek potencialno vpliva na družbo, torej kakšne so posledice. In potem smo pri tem vprašanju seveda bistvenem, da če se ugotovi, da ima ta dogodek pomembne posledice, potem je pomembno, da jaz čim več o njem vem, prvič, in potem na osnovi tega se lahko o tem dogodku vključim v javno razpravljanje oziroma dogajanje. Torej, nobenega od teh korakov doslej nismo storili, in če ničesar od tega ne bomo storili, potem bo šel ves razvoj naprej v smeri, kot gre, oziroma tam, kjer smo bila na začetku, tista zgodba se nadaljuje. Vedno manj novinarjev. Novinarji so namreč tisti, ki lahko na katerih delu lahko razvoj umetne inteligence pridobiva informacijo o dolgoročnih pomembnih posledicah dogodkov. Se pravi, novinarstvo ima tu bi moralo imeti zelo pomembno vlogo kot vir pomembnih informacij in ne nazadnje kot neke sorte arbiter, nedvomno. Algoritmi sami ne morejo tega, oziroma umetna inteligenca deliti. Torej, novinarji bi morali biti tisti, ki na koncu presojajo, ali so te ugotovitve umetne inteligence dovolj zanesljive, da jih je smiselno deliti z javnostjo. Med novinarji jaz mislim, da ne morem seveda reči, da imam zelo natančen pregled nad tem, kaj se v novinarstvu doma in po svetu dogaja. Ampak vendarle, moj občutek je, da je v novinarstvu med novinarji preveč negativnega razpoloženja do umetne inteligence. Da preveč vidijo v umetni inteligenci sovražnika.
proti kateremu se je treba boriti. V svetu je veliko razprav oziroma raziskav ali pa včasih tudi kvazi raziskav, ki opozarjajo na to, da umetna inteligenca ne generira vsebin tako dobro kot novinarji, ali da so te vsebine, če jih merimo s standardi profesionalnega novinarstva, slabše, kar seveda je res, ampak to, da so vsebine, ki jih umetna inteligenca generira danes, slabše od tistega, kar lahko proizvedejo novinarji, ne pomeni, da bo to tudi jutri tako. Skratka, jaz mislim, da je ta odnos med novinarji treba, podobno kot odnos družbe do umetne inteligence in do novinarjev, radikalno spremeniti. Predvsem se je treba vprašati, kako lahko umetna inteligenca prispeva k spremembam v novinarstvu, ki bodo novinarstvu priskrbele položaj, kot je bil normativno zamišljen pred stoletji. Torej, na kak način umetna inteligenca lahko pomaga in krepi v bistvu to funkcijo novinarstva, ne pa kako jo... Kar je v bistvu glavna skrb, je to, ali bi lahko prišlo do tega, da bi z lastniki, kakršne jih imamo, medijskimi in tem modelom medijev, o katerem ste prej govorili, ki ga kritizirate, da bo prišlo do tega, da bi bili kot novinarski članki objavljene stvari, ki ne bi bile človeško kreiranje brez nekega nadzora. To je v bistvu glavna skrb. To je brez neke take res radikalne intervencije, o kateri govorim. Jaz mislim, da je to samo vprašanje časa, kdaj se bo dogajalo. Ta ideja, da če primerjate, če se zdi problem tem, ali generativna umetna inteligenca ustvarja dovolj dobre vsebine, ki so primerljive z novinarskim izdelkom. Ta odnos v bistvu implicira idejo, da če je to mogoče storiti, potem je pa v redu. In to je samo vprašanje časa, kdaj bo umetna inteligenca sposobna generirati vsebine, ki bodo enako kakovostne kot tiste, ki jih generira človek. To je definitivno po mojem samo vprašanje časa in to ne zelo dolgega časovnega obdobja, v relativno kratkem času. Jaz mislim, da bo do tega prišlo, ampak problem je seveda v tem, da je treba pogledati celoto. Se pravi, kakšno vlogo ima novinarstvo v družbi in potem pridemo v vprašanje, torej v kakšni družbi, je to demokratična družba, ker če ni demokratična družba, potem seveda se o teh stvarih preprosto ni več smiselno pogovarjati, ker za nedemokratično družbo vprašanje o tem, kakšno vlogo ima novinarstvo, postane irelevantna. Se pravi, torej, osnovni problem novinarstva je, da kvalitetno novinarstvo lahko deluje samo v demokratični družbi. In če nimamo zagotovil za to, da družba deluje, ali pa da v družbi deluje demokracija, potem seveda ni mogoče zdraviti, tako rekoč, novinarstva, ne da bi najprej pozdravili družbo. Sedanji način upravljanja z internetom je zloraba moči kapitala, pravite vi. Prilaščanje interneta je očitno, to ste rekli pred 3 leti v intervjuju za televizijo Slovenija. Pravite, to je tako, kot če bi si nekdo prilastil vodo. Internet smo pred desetletji videli kot rešitev za marsikaj, potem so spremenili njegov osnovni namen za komercialne namene, za zaslužek, ste rekli. In pravite, ni naključje, da se je to zgodilo. Sistematično so nove tehnologije razvite z namenom večjega nadzorovanja. A ste zdaj še bolj zaskrbljeni in črnogledi, kot recimo pred 3 leti, oziroma bom drugače vprašala, kako pa lahko te procese obrnemo, ustavimo? Je to sploh mogoče? Jaz se bojim, da sem še bolj črnogled. Zaustaviti jih je mogoče z radikalno preusmeritvijo, ko bi temu rekla, razvojne paradigme. Torej, če v družbi težava tega problema je v tem, da ni ali pa je zelo težko identificirati subjekt, ki bi
bil nosilec tega procesa. Ne. Govorimo o civilni družbi, ampak civilna družba je zelo fragmentiran subjekt, če lahko sploh o subjektu v ednini govorimo. Ne. Torej, rešitev, ki jo jaz vidim za ta problem, je v sistematični skrbi za to, tudi če govorimo o umetni inteligenci, v kakšni smeri gre razvoj umetne inteligence. In če torej, sedanji sistem spodbujanja tehnološkega razvoja temelji na dveh virih, direktno na profitu, ki ga korporacije ustvarjajo in ga reinvestirajo v tehnološki razvoj. In druga smer je uporaba presežne vrednosti, ki gre v državne proračune. In državni proračuni potem skozi financiranje teh istih korporacij spodbujajo tehnološki razvoj. Torej v obeh primerih gre za spodbujanje oziroma gre za razvoj, ki ga spodbuja interes tehnoloških korporacij. Moram spet reči, poglejmo Ameriko, Muska in tako naprej in vidimo, kako si zdaj tehnološke korporacije v Združenih državah Amerike prisvajajo v bistvu še državni proračun, da bodo spodbujali svoj razvoj. In težko je pričakovati, da bi od neke zasebne korporacije, da bi neka zasebna korporacija na prvo mesto razvoja tehnologij postavila kaj drugega kot profit. In zdaj, se pravi, bistvo problema je v tem, da je treba preprečiti, da je celoten tehnološki razvoj podrejen profitnim interesom. In če tega ne bodo družbe storili, potem je črn scenarij. Vi govorite o digitalnih oligarhih, ne? Zaradi uporabniške izkušnje in udobja smo sprejeli nadzor, odvisnost in manj svobode in manj demokracije. Yanis Varoufakis, recimo, ki govori o tehnofeudalizmu, mi je pred leti za rubriko Poglobljeno, ko je dal intervju, rekel, to sploh ni kapitalizem, to je feudalizem. On govori o big money, big techu. In on je takrat rekel, velika tehnološka podjetja, ki razpolagajo z našimi podatki in ustvarjajo nove fantastične algoritme, ki uničujejo našo avtonomnost človeških bitij. Torej, to so stvari, ki jih moramo spremeniti, on takrat rekel, bolj optimistično, in to bo strašna borba. Verjetno nam ne bo uspelo, ampak zelo iskreno verjamem, da nimamo druge možnosti, kot da poskusimo in se trudimo. Šošana Zuboff govori o dobi nadzorovalnega kapitalizma, v bistvu govorimo o istih stvarih, druge optike, iste stvari. Zdaj, videli smo jih te tehnološke digitalne oligarhe, o katerih ste govorili vsi skupaj na inauguraciji ameriškega predsednika Trumpa pred nekaj tedni, kako so se v bistvu obenem prišli prikloniti in hkrati izkazovati v bistvu svojo moč. Kaj je vam, profesor Splihal, pomenila ta podoba, ti posnetki tehnooligarhov na inauguraciji? Na inauguraciji v bistvu človeka, ki je praktično fake news na dveh nogah. Ta teden je Ukrajino obtožil za vojno. Kaj ste vi razmišljali, ko ste v bistvu videli to? Farsa demokracije in sem razmišljal o Orwellu. Ja, mislim, ta sprega kapitala in politične moči, ki je ves čas latentna. To je eden ključnih problemov demokracije ves čas bil. Stranke so na nek način rezultat tega konflikta interesov, da se pač posebni interesi poskušajo uveljavljati skozi strankarske institucije v parlamentarnih demokracijah. Ta zadeva se je zdaj po eni strani tako zaostrila, po drugi strani je postala tako transparentna, da bi res morali zvoniti vsi alarmni zvonci, ne zgodi se pa nič. Vse, kar se pravzaprav od inauguracije ameriškega predsednika Trumpa v svetu dogaja, opozarja na zlovešče možnosti razvoja v bližnji prihodnosti. Torej, demokracija je globalno
ali pa odpoveduje na celi črti. Te panične reakcije v Evropski uniji kažejo na to, da pravzaprav nihče ne ve, kako je mogoče to smer razvoja ustaviti. In ja, jaz se strinjam s tem, da je treba nekaj radikalno napraviti. Kot sem rekel, težava je v tem, da tako rekoč ni subjekta več, ki to lahko napravi. Od moj pesimizem. Ja. In kje ga najti? Saj vem, da sprašujem naivna vprašanja, ampak... Ja, žal, nimam odgovora. Vem, kaj je treba napraviti. Kako je, recimo, če pogledate, to je problem vseh parlamentarnih demokracij, ki so vse, te demokracije so nekako blokirane. Kjerkoli po Evropi pogledate, da ne govorimo o drugih državah, praktično se same sebe lovijo za rep povsod. Nobenega preboja ni mogoče znotraj tega sistema doseči in v bistvu demokracije, torej ta institucionalizem demokracije pravzaprav sam blokira kakršenkoli razvoj. Torej, žal, je ta neka radikalna sprememba je težko predstavljiva v okviru sedanjega sistema. S tem pred desetletji avtorji niso imeli težav, takih radikalnih predlogov zdaj več ni. Torej, spomnim se, kako je recimo Bertolt Brecht brez težav pisal, da je pač treba sistem spremeniti zato, da bo radio da postal dejansko sredstvo komuniciranja. In se strinjam, tudi danes bi bilo treba radikalno spremeniti sistem, zato da bi umetna inteligenca recimo delovala na drugačen način. Ampak kaj pa pomeni zdaj radikalna sprememba sistema? To je. In ta problem kot izrazito, žal, kaže primer ZDA, ta problem postaja vedno težje rešljiv, ker je vedno več moči koncentrirane v zasebnih korporacijah. Tako. Ja. Vi poudarjate v vaši predzadnji knjigi tudi pomen izobraževanja v teh spremenjenih razmerah, ki sva jih zdaj opisovala. Tudi v intervjuju za Delo ste recimo rekli, da mora izobraževanje spodbujati kritično mišljenje in opolnomočenje državljanov za javno uporabo uma. Se vam zdi, da sedanji izobraževalni sistem to dela dobro? Ne. Ja, to je tudi stara ideja, seveda, in so spori glede tega, ali izobraževanje v resnici lahko ta ključna točka, v kateri do spremembe sistema prihaja. Jaz sem absolutno prepričan, da je to pravzaprav edina kritična točka, prek katere je mogoče sistem spreminjati. Izobraževalni sistem pa je, kako bi rekel, vkalupljen v pretekli razvoj. Po mojem trdnem prepričanju bistveno preveč usmerja učence in študente v memoriranje, kar posebej očitno postaja danes z razvojem umetne inteligence. Se pravi, veliko večino stvari, ki se jih učenci in študenti učijo, lahko zvejo s pritiskom na tipko iz spleta, kar seveda ne pomeni, da bi bilo treba sistem spremeniti v tem smislu, da spomin ne bi ostal ena od bistvenih kompetenc človekovih, ki jih je treba ravno tako krepiti in razvijati kot druge umske možnosti. Ampak sedanji sistem pretirava z zahtevami po memoriranju in premalo spodbuja ljudi oziroma učence, študentke k ustvarjalnemu mišljenju. In tu jaz mislim, da
je ključen problem tudi v odnosu do umetne inteligence. Ne? Ker prav umetna inteligenca, ta generativna, kaže, da, če vzamem zdaj praktičen primer študentov, ne, ki so, recimo pred desetletjem še je običajna naloga, ki so jo morali študentje napraviti, je bila recimo seminarska naloga, kjer so morali na določeno temo pač s pregledom literature in z nekimi lastnimi idejami napisati to. Ne. Danes umetna inteligenca to napravi hitreje in v velikih primerih bolje torej prav gotovo bolje od povprečnega študenta ali študentke. Ne. Ampak ne, to zdaj ni, ko sem prej omenjal, ne, ta negativističen pristop v odnosu do umetne inteligence strani novinarjev. To zdaj ne pomeni, da bi morali se ukvarjati s tem, da kritiziramo umetno inteligenco, da vendarle ni tako dobra, kot so dobri študentje. Ne. Nasprotno, jaz mislim, da bi zdaj morali se ukvarjati z vprašanjem, na kakšen način tako rekoč prisiliti študente, da uporabljajo umetno inteligenco za to, da lahko napravijo svoj proizvod boljši, kot ga napravi umetna inteligenca. Torej, da ne tekmujejo za umetno inteligenco, ampak da uporabljajo umetno inteligenco tako, kot umetna inteligenca uporablja vsebine, ki smo jih mi generirali. Ne. Se pravi, ta aktiven pristop umanjka, jaz mislim, ne. Ta hip, po mojem, bi morali v Sloveniji in drugod seveda razmišljati o tem, kako zaradi sprememb, ki jih umetna inteligenca prinaša, radikalno spremeniti sistem izobraževanja. Pa o tem tako rekoč ni govora. Ampak, ko ste rekli, ne, radikalne spremembe in da je ena od stvari ali pa nujen pogoj tudi to, na kak način izobražujemo, ne? Če je izobraževanje takšno, kot je, kot pravite. Ne? Tukaj bi se, če vas prav razumem, obstaja ta možnost, da se rodi ta subjekt. Ja. To je osnovna pred stoletjem, v bistvu točno stolet, ko sta se Walter Lippmann, znani novinar, publicist ameriški in filozof Dewey, tako rekoč sporekla glede vloge izobraževanja, kjer je bil Lippmann popoln pesimist. Ne? Dewey je bil optimist, pa jaz nisem pesimist, ne? Sem na strani Deweyja. Torej, Lippmann je bil radikalen kritik ideje javnosti. In njegova kritika je temeljila na njegovih torej zelo zanesljivih ocenah, da sistem, kot so si ga recimo zamišljali v času razsvetljenstva, ne deluje. In nesmiselno bi bilo trditi, da Lippmann ni imel prav, imel je prav, res ni deloval in še danes ne deluje. Vprašanje je, ali zaradi tega, ker nek sistem ne deluje, zavržemo te ideje, ali pa se vprašamo, če verjamemo v te ideje, kaj je treba v družbi spremeniti, zato da bo ta sistem lahko deloval. In to je bila Deweyjeva pozicija. On je pisal približno v tem smislu, da ja, res je, da sistem ne deluje, zato ker pogoji, ki so potrebni za to, da bi ta sistem deloval, niso bili izpolnjeni. Oziroma niso izpolnjeni in da eden ključnih pogojev je ustrezna izobraženost ljudi. To velja za demokracijo sploh. In to je danes, se mi zdi, izjemno očitno, če gledamo, kdo vse demonstrira po cestah in s kakšnimi idejami demonstrirajo. Torej, moramo priznati, da pač večina ljudi ni zrela za demokracijo. In to ni nikakršen elitizem, ampak je to opozorilo, da je treba v družbi nekaj več napraviti za to, da bodo ljudje postali zreli za sodelovanje v demokratičnih procesih. Ne pa, da jemljemo zadeve take, kot so in jih urejamo na nek kvazi demokratičen način, ne? Rezultat je pa tak, kot ga imamo. Torej, ja, jaz mislim, da je izobraževanje edina pot, ki lahko pripelje do sprememb.
torej da oblikovanje kritičnega subjekta. Če se vrneva zdaj počasi na novinarstvo, ves čas sva ga imela v bistvu na jeziku ali pa v ozadju, kar se dogaja ne le v svetu, tudi v Sloveniji, je to neka taka tudi dvojna mimikrija. To je vse povezano s tem, kar sva govorila. Torej recimo politiki ne hodijo več v novinarske oddaje k novinarjem, kjer bi bili izprašani, hodijo recimo k influencerjem, družbena omrežja, ki proizvajajo recimo nekaj, kar je praktično PR. Mnogi uporabniki družbenih omrežij v bistvu ne ločijo niti več, kaj je novinarstvo, kaj opravlja nek novinar pogovor ali pa kar je proizvedeno, ali je to influencer, kaj je promocija, kaj je novinarstvo. Skratka, na družbenih omrežjih v bistvu vse to zgleda približno enako. Na eni strani torej prijazna vprašanja za politike v nekih oddajah, ki se delajo, da so novinarstvo, na drugi strani pa se novinarstvo samo, to, kar sem prej, ko sva govorila pred začetkom snemanja, se novinarstvo samo v tej neki ihti, kako ne izgubljati občinstva, in vemo, da ga izgublja, vedno bolj približuje nekim všečnim potezam, vedno bolj se približuje formi družbenih omrežij, formam, ki so bile v bistvu še do nedavnega rezervirane, če tako rečem malo banalno, za prodajo kozmetike. Zdaj, in se na nek način tudi novinarstvo samo, če si smem dovoliti to besedo, pobebavlja. Tako neka dvojna mimikrija nastaja. Kako naj državljan, profesor Splihor, sploh še ve, komu naj zaupa v takšnih razmerah? Vi govorite o, kako pomembno je imeti kritičnega, razmišljujočega državljana, kako pa v tej luči tega, kar se dogaja z družbenimi omrežji in novinarstvom, kako naj ljudje še vejo, komu naj zaupajo? Ja, težko vprašanje, ampak to bi dejal. Ni problem samo v tem prijaznem ali prijaznostnem novinarstvu. Problem je tudi v sovražnem novinarstvu ali pa sovražnostnem novinarstvu, ki, to je na eni strani imamo ta pojav te uveljavljanja volje do vidnosti, vse je podrejeno temu, da sem na tak ali drugačen način viden za vsako ceno, kar tako imenovani vplivneži generirajo. Na drugi strani je pa ob tem, da na državnih omrežjih se pretaka ogromno sovražnega govora, si ne smemo zatiskati oči pred tem, da sovražni govor prihaja tudi v novinarstvo. In da so ta ideja o funkciji novinarstva ali pa medijev kot nadzornikov oblasti včasih prehaja v sovražen odnos. Se pravi, kjer novinarji ali novinarke obravnavajo recimo politike kot negativce, da rečemo. To ni naloga novinarstva. Ideja novinarstva kot nadzornika oblasti je ideja, da je potrebno z oblastjo sodelovati na način, ki prinaša dobrobit družbi. Ta opozicijski odnos, ta opozicijski odnos je problem tudi, ko gre za, jaz mislim, da napačno razumevanje odnosov med različnimi vejami oblasti, kjer nekateri ravno tako razumejo to, kot da je med njimi, da mora biti med njimi vzpostavljen neke vrste sovražen odnos med parlamentom in vlado in sodišči. In se sodelovanje med temi tremi vejami oblastmi šteje za tako rekoč koruptivno. Kar, če gledamo zgodne ideje o demokraciji, seveda je absurdno. V tistem času sta bili tako rekoč dve opcije enakovredni. Na eni strani ta ideja delitve oblasti, ki jaz mislim, da je neke vrste pomožna rešitev, ker druge učinkovite rešitve za to, da bi oblast bila odgovorna ljudstvu, ni bilo. Ampak
Torej če spet ta odnos med tremi vejami oblastmi gledamo neodvisno od problema, ki naj bi ga ta sistem reševal, potem ne vidimo problema v resnici. Ne? Torej samo po sebi torej vztrajanje na nekem ostrem ločevanju treh vej oblasti nima nikakršnega smisla, če to ne prispeva k večji odgovornosti vseh vej oblasti do javnosti oziroma do ljudstva. Ne, če samo sebi namen, potem je to z demokracijo nima nikakršne zveze. Ključno vprašanje je, na kakšno, kot pravimo, ne, ljudstvo ima oblast. Kako ima ljudstvo dejansko lahko oblast? In tu jaz mislim, da je ta odnos oziroma položaj novinarstva in novinarjev ključen. Ne, novinarji so res umestnik, tako rekoč, med celotno javnostjo in vsemi vejami oblasti. Ne, da obravnavanje novinarjev kot neke posebne veje oblasti je absurdno. Ne, ker ravno tako vodi v to, da se novinarji in nekateri dejansko se postavljajo v odnos do recimo zlasti izvršne veje oblasti, ne, kot češ, mi smo ena veja proti vam, ne, in se vzpostavlja neke vrste sovražen odnos med njimi, kar seveda nima nikakršne zveze z osnovnimi idejami o vlogi, ki naj bi jo mediji in novinarji imeli v spodbujanju razvoja demokracije. Torej ne sovraštvo, ampak nadzor. Ne? Ja, tako. Seveda. In še ena stvar je, ki jo pri novinarstvu vi pogosto izpostavljate, je to umetno uravnoteževanje. Ne? To, ko naj bi novinar uravnotežil, ne opozarjate, da kako škodljivo je lahko to za družbo in javnost, ne, ko se v bistvu vsako stvar proba, ta je rekel to, drugi je rekel to, zdaj pa bralci, presodite sami, izvolite. Ne? Vi pravite, resnica ni, eden je rekel A, drugi je rekel B, ampak je treba, novinar je tisti, ki mora ugotoviti, kaj je res. Ne? In prva, torej jaz mislim, da je to popolna deviacija v novinarstvu, zlasti zaradi tega, ker se ta različnost perspektiv zreducira na dve različni politični perspektivi. Torej, če obravnavamo nek problem, sploh ni sporno, da je vsak problem mogoče obravnavati iz različnih perspektiv. Ampak je najprej treba ugotoviti, katere so ključne različne perspektive, ki nikdar nista samo dve. In predvsem nista to dve različni politični perspektivi. Se pravi, jaz mislim, da je najprej to strokovno vprašanje, kjer imamo, ne vem, če govorimo o podnebnih spremembah, je cela vrsta problemov in ključno vprašanje je, katere razlike v pogledih so tiste, s katerimi se moramo ukvarjati, in to s politiko nima nikakršne zveze. To je popolnoma strokovno vprašanje in pri tem, ko novinarji predstavljajo ta problem, absolutno ni nobenega razloga, da bi pri razpravi sodelovali politiki. Politika pride na vrsto potem, ko je problem strokovno razrešen do neke stopnje, na kateri je potrebna politična odločitev. Dokler problem strokovno ni do te stopnje razrešen, vmešavati politiko v obravnavo je zamegljevanje problema. In to je tisto, kar jaz novinarjem v Sloveniji res najbolj zamerim. Da pri vsakem vprašanju, ko se o nečem razpravlja v parlament. In kaj bi rekel, polovica teh problemov je strokovno nerešenih. In se potem prosi, novinarji sami, ne vem iz kakšnih razlogov, niso voljni, se ne čutijo sposobni ali pa jim ni dovoljeno, da sami tehtajo argumente za in proti, in namesto, da bi napravili to, povabijo dva, enega levega, enega desnega komentatorja, da vsak svoje mnenje povesta in ob tem bralec, poslušalec, gledalec ne izve absolutno nič drugega kot tisto, kar ve vnaprej,
da bo levi kandidat zagovarjal oziroma predstavnik levice zagovarjal eno in predstavnik desnice zagovarjal drugo, da bi o zadevi, o stvari, o problemu, o posledicah, o pomembnosti zaradi tega, ki je vedel kaj več. Ne. Čemu to potem služi? Samo ujemanju pozornosti, ki z reševanjem problema, čemur naj bi bilo novinarstvo namenjeno, nima nič skupnega. Se to je ta bližnica. Lažje je in verjetno se bolj gleda. In zdaj prihajam k svojemu zadnjemu vprašanju, ki je zame težko. Vi ste recimo v tej oddaji Intervju na televiziji Slovenija recimo rekli tudi, da se novinarske organizacije, vi zelo poudarjate to, da v bistvu je rešitev, ne, da mora v bistvu zagotoviti država pogoje za delujočo civilno družbo. Ampak dodali pa ste tudi, da se novinarske organizacije bi se morale bolj intenzivno ukvarjati s standardi svoje profesije. Na nekaj o tem sva že rekla. In res je, jaz se strinjam, standardi padajo, štejejo kliki, gledanost, vse več je v medijih člankov, ki v bistvu niso pravi članki, ampak nekaj, kar je zanimivo. Vse manj raziskovanja. Novinarji imajo roko na srce v povprečju vedno manj časa za nek izdelek. Ne? Poglobljene stvari so postale privilegij in redkost. Novinarji so prisiljeni v štanc, ampak v to jih silijo vodstva. Ne? Šefi niso si tega sami izbrali. Zdaj, jaz se strinjam s tem z vami, da bi morale novinarske organizacije se ukvarjati tudi standardi svoje profesije, ne? In da bi moral biti v bistvu odgovor na pofel na družbenih omrežjih ravno to več kakovosti v novinarstvu. Ne? A v razmerah, kot jih vidimo vsak dan, ko vemo, kaj se klika, kaj vodstva lastniki želijo, kaj nosi denar, kaj ne nosi denarja, se zdi v bistvu takšno razmišljanje, na žalost moje in vaše, kar malo naivno, skoraj utopično. Ne? Tako da jaz tukaj pogosto ostanem brez odgovora, kje so rešitve za novinarstvo v vsem tem. Me zanima, kje jih vidite vi. Oziroma bom rekla tako, dosedanji ta prevladujoč medijski model je v krizi, tisk propada, televizija gre po tej poti, digitalni mediji oziroma novičarski portali pa v bistvu se z oglaševanjem ne dobijo dovolj denarja, ker gre ta oglaševalski denar vse bolj na družbena omrežja, ne pa na portale. Kako torej zagotoviti pogoje za novinarstvo in kdo jih mora zagotoviti? Država, prav gotovo, se pravi, mislim, zagotavlja. Vira sta vedno samo dva, ne? Ali je to kapital ali je država. Zdaj, če vidimo, kaj počenja kapital, potem lahko upamo samo, da je država v kakšnih okoliščinah pametnejša od kapitala oziroma da uvidi, da je s takim razvojem konec koncev obstoj države ogrožen. Zdaj, to zloglasni primer Združenih držav Amerike, ne? A je zdaj, o kakšni državi lahko govorimo, če 5 korporacij postane dobesedno postanejo lastniki države. Se pravi, če država premore toliko samorazumevanja, ne, kdorkoli, kakorkoli že pooseblja to državo, ne, problem seveda je, da ko rečemo država, mislimo na celotno strukturo in kdo konkretno zdaj znotraj te zelo kompleksne strukture je tisti, ki naj bi sprožil ta proces, je podobno hudo vprašanje, kot če govorimo o civilni družbi. Zdaj, kdo konkretno bi se glasilo vprašanje in potem smo pri tem problemu, a so to politične stranke, a je to izvršilna oblast in tako naprej. Ampak eno je izobraževanje, dolgoročno, kratkoročno, absolutno je tu potrebna intervencija države, ki je torej v Združenih državah ni upati, da bi do nje lahko prišlo, ker država je kapital. V Evropski uniji žal situacija ni bistveno boljša, ker je Evropska unija bistveno nastala predvsem v interesu kapitala kot gospodarska skupnost in je regulacija na kateremkoli področju je v veliki meri podrejena interesom kapitala, ravno tako
kot sem prej dejal, recimo, ne, na kakšen način tudi v Evropski uniji se lahko spodbuja razvoj tehnologije, tako da se tako imenovani javni denar daje zasebnim korporacijam za to, da neko tehnologijo razvijajo. Ne. Problem seveda je, na kakšen način oziroma pod kakšnimi pogoji lahko zasebne novinarske družbe, da tako rečem, financira država zato, da bi lahko delovale v smeri, v kateri bi morale delovati za stabiliziranje demokracije. Tehnično bi se rekel, to ni težko napraviti. Tudi materialno jaz mislim, da to ni torej ne zahteva neko strahotno veliko količino sredstev, vseh drugih stroških, ki si jih država lahko privošči na različnih področjih. Zahteva pa radikalno spremembo v miselnosti. Boris Dežulović je za 24 ur Fokus pred 7 leti rekel, ko smo govorili z njim o tem neodvisnem novinarstvu. In on je rekel, neodvisno novinarstvo bo v prihodnosti mogoče in če bi rekel to pred 20 leti, bi bil sam sebi smešen, bo mogoče le z neko državno intervencijo. Torej, če bomo nekoč doživeli, da bomo normalne družbe, bodo te družbe morale financirati neodvisne medije, saj bo pravica do obveščenosti temeljna človekova pravica kot voda in zrak in država bo morala ljudem omogočiti dostop do informacij. To Podpišem. Ja. Podpiševa oba. Ja, država ni sovražnik. In problem je v tem, da se res, kot sem prej dejal, mene to zelo moti, da se včasih novinarji, novinarke do politikov in do političark obnašajo, kot do sovražnikov. In jih na nek način hočejo zasliševati kot obtožence. Na ta način ni mogoče vzpostaviti nekega sodelovalnega odnosa med državo in mediji, ki je pogoj za to, da demokracija lahko sodeluje. Torej, gre res za nesporazum. Ta ideja, da morajo biti mediji nadzorniki oblasti, ne pomeni, da so sovražniki oblasti ali pa da je oblast sovražna do njih. Kar se oboje dogaja. Bi pa morali biti dobri nadzorniki in boljši, kot smo zdaj. Ja, ta Benthama primerjava ki je pisal o tem, to je bil vedno problem. Politika pač nikoli ni marala novinarjev, ker so bili kritični. Tako. Ne sovražni, zato so bili kritični. In je Bentham pisal o tem, da se morajo politiki zavedati, da če vstopajo v politiko, morajo pričakovati kritiko novinarjev, tako kot vojak, ki gre na fronto, mora pričakovati, da bo kdo nanj streljal, če gre na fronto. Sicer pa ne hodi v politiko. Ampak to je oblika sodelovanja. Torej, o streljanju je Lippmann pisal podobno, ki je rekel, da novinarsko delo je podobno vojskovanju, samo da krogle zamenja novinarsko pero. Ampak to ni mišljena, torej to je nek sistem delovanja, ki ga je treba ohranjati. Se pravi, ta napetost med politiko je konstruktivna. Če pa se sprevrže v sovražnost, potem pa ni več konstruktivna in potem sistem razpade. In ko govorimo o tem krepitvi javnih medijev, o tem, da bi država morala poskrbeti za to, da kvalitetno novinarstvo obstane in potrebujemo ga za demokracijo, je na mestu tudi opozorilo, da je tukaj ta odgovornost države, da za to poskrbi, ampak da hkrati, kot za to poskrbi, ne posega v novinarstvo. Da se v bistvu absolutno, samo omejevanje to torej je potrebno in to ni noben problem institucionalizirati. Obstajajo različni vzorci, ne nazadnje, če celoten sistem izobraževanja pogledamo. Vse so ves čas tudi napetosti med politiko in izobraževalnim sistemom. Prihaja obdobja, ko hoče imeti politika večji nadzor nad odločanjem na univerzi ali pa v šolah in tako naprej. Ampak obstajajo agencije, ki naj bi bile prek katerih teče financiranje in ki naj bi bile odvisne ali pa v veliki meri tudi dejansko so neodvisne
oblastnih institucij, raziskovalno področje, recimo, če govorimo o meni bližnjem področju, na tak način urejeno, da politika, torej država, nima neposredno vpliva na odločanje o financiranju raziskovalnih projektov, kar je identičen problem z novinarstvom. Če bi v analogiji z agencijo, ki jo zdaj poznamo na področju raziskovanja in inovacij, ARIS, podobna agencija obstajala na področju novinarstva, bi novinarstvo funkcioniralo na enak način. Torej, preko takega sistema bi bila zagotovljena sredstva, ne preko trga, delno lahko, podobno kot v raziskovanju. Raziskovalci lahko pridobivamo sredstva prek trga, če želimo, oziroma če želimo prilagoditi svoje raziskovanje interesom trga, ampak poleg tega se ve, v raziskovanju v znanosti govorimo o temeljnih raziskavah in v analogiji bi lahko govorili o temeljnem novinarstvu. Se pravi, so stvari, ki jih mora novinarstvo opravljati zato, da demokratična družba funkcionira in tega ni mogoče prepustiti trgu. Tako. Zadeva zelo enostavna. Torej, da bi nek tak sistem z agencijo, ki bi skrbela za recimo to temeljno novinarstvo, vzpostavili, ni potrebnih zelo velikih sredstev, potrebna pa je verjetno zelo velika sprememba v glavah ljudi. Hvala lepa, profesor Splihal, da ste bili moj gost. Hvala lepa za vse, kar ste povedali. Me je veselilo. Hvala lepa tudi dragi gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke. Hvala, da ste bili tudi tokrat z nami in naslednji teden se spet vidimo.